Piše obzorje zjutraj, ko na nebu nariše prvi se oblak. Takrat stopim sama čez svojega življenja prah. Spomnim se, da val nikoli ne vnese nazaj. In najbolj svetla zvezda tam izgubi svoj. Dragi učenci, spoštovani starši in skrbniki. Za nami je šolsko leto, ki si ga bomo zagotovo vsi dobro zapomnili. Bilo je obarvano s številnimi novostmi. Pa poglejmo, kaj vse nam je prineslo. 1. septembra smo na šoli še vedno imeli gradbišče. Iz ene šolske stavbe v drugo smo prehajali po zato namenjeni posebej označeni poti. Ni nam bilo težko, saj smo se veselili nove šolske stavbe, ki je vztrajno rasla med dvema starima lepoticama. Veselili smo se nove telovadnice, čeprav je postavljena na starih temeljih. Ko smo hodili v šolo in domov, smo se že veselili novih šolskih igrišč, ki so vsak dan dobivala popolnejšo podobo. In se je zgodilo. 20. december je tisti datum, ki ga zlepa ne bomo pozabili. S pesmijo, plesom in izjemno domišljenim programom smo otvorili nove prostore. Z novim koledarskim letom smo tako kar malo boječe hodili po novi avli, pogledovali v čudoviti telovadnici, ki sta še čakali nekaj popravkov. Trajalo je dober mesec, ko so se začele zimske počitnice. Po njih pa spet v šolo, vendar tokrat le za kratek čas. 13. marec si bomo najbrž tudi še dolgo zapomnili, saj smo od tega dne ostali doma še 2 tedna. Pa sta se 2 tedna raztegnila na kar 8. In kdo bi vedel, da se bomo učili ali, kot rečeno, delali stvari za šolo čisto drugače, kot smo navajeni. Ampak je šlo. Mnogi ste se izkazali in prav vsi, nekateri hitreje, drugi počasneje, ste opravljali šolsko delo od doma uspešno. Pomembno ob tem je, da smo se učili prav vsi, učenci, starši in učitelji. In izšli kot zmagovalci, s pomembnimi novimi znanji in spoznanji. Še preden smo se spet vrnili v šolske klopi, smo bili ponovno zmagovalci. Že četrtič zapored smo osvojili 1. mesto in s tem prejeli naziv Naj šola na področju raziskovalnih nalog v okviru programa Mladi za napredek Maribora. Vseh 11 raziskovalnih nalog in 2 inovacijska predloga so osvojili zlata, srebrna in bronasta priznanja. Zato iskrene čestitke vsem mladim raziskovalcem naše šole in njihovim mentorjem. Tem se pridružujejo tudi druga priznanja in nagrade na različnih področjih. Zato iskrene čestitke vsem. V šolskem letu so bile postorjene še druge aktivnosti. Sodelovali ste na različnih natečajih, se udeleževali različnih prireditev in pridno zbirali star papir. Predvsem pa sem zelo ponosna na vse vas, dragi učenci, ki se znate zgledno vesti, kamorkoli vas pot popelje, v šoli ali izven nje. Zahvaljujem se tudi staršem, ki ste bili tudi v tem šolskem letu pomembni soustvarjalci življenja in dela na naši šoli. Zdaj pa le pogumno na poletne počitnice, zaslužene so. Uživajte jih tako, da boste ob vseh počitniških radostih pomislili tudi in predvsem na varnost.
Z veseljem vas pričakujemo spet v mesecu septembru. Pa srečno! Uživajte!